Julijo, kako ste? Ja, pa je spet čas za novo virtualno potovanje. Zunaj je na mesto zime, kar naenkrat pomlad. In kaj je lepšega? Še malo pa bomo v kratkih rokavih in brez nogavic. Tega se vedno najbolj veselim. Čeprav ne bomo se pritoževali, zima je bila fantastična in prav zaradi te zime je bilo morda kakšno virtualno potovanje manj, ker smo se naužili zimskih radosti za naprej in za nazaj. No, kam pa jo mahnemo danes? Danes gremo v Zahodno Afriko in sicer v Togo in Benin. Po Zahodni Afriki smo sicer mi že hodili in sicer, če ste me spremljali, ste bili z mano že v Slonokoščeni obali in pa v Gani. In obakrat ste lahko spoznali, da je Zahodna Afrika izjemno zanimiva, zelo avtentična in da ima še veliko tistega tipičnega pravega afriškega vzdušja, ki ga pričakujemo, ko se podamo na to čudovito celino. Ja, prav nič drugače ni v Togu in Beninu in to je v bistvu potovanje k ljudem. Potovanje, kjer spoznavamo ljudi, njihov način življenja, ja, tudi naravo, tudi nekaj zgodovine, tudi nekaj sodobnega načina življenja afriškega, ampak predvsem je to potovanje k ljudem, kajti ljudi je tukaj zelo veliko in zelo še živijo tisto tipično afriško življenje, tudi plemensko, ne več povsod, kajti razvoj se dogaja tudi v Togu in Beninu, tako kot povsod po svetu. In tudi v Togu in Beninu sploh mladi iz vasic hodijo v mesta, ali se šolat, ali s trebuhom za kruhom in potem vidijo tisto življenje in ne vrnejo se vsi pač v tisto njihovo plemensko življenje na vasi. Nekateri pa in zaradi njih potem se to vse nadaljuje. Ja, obe deželi, tako Togo kot Benin, imata veliko še tega tradicionalnega načina življenja, teh tradicionalnih vasic, tipičnih hišk, ki si jih želimo videti, ko gremo v Afriko. A ne, pogosto rečemo, smo šli v Afriko, potem je pa vse tako razvito, moderno. Kje je tista prava Afrika? Vse to je prava Afrika. Tako moderna kot tradicionalna. Ampak, če želite videti več moderne, je treba izbrati pač modernejše dežele in mesta. Če želite videti več tradicionalne, pa izberete tiste dežele, kjer je tega več. Togo in Benin sta pravi, če vas to zanima, se pravi tradicija, tradicionalno verovanje, tipične hiške, plemenske skupnosti. Vse to doživite v Togu in Beninu. In tudi še v kateri od bližnjih dežel, ampak ker gremo danes v ti dve deželi, pač vam povem za ti dve deželi, kako je to. Tako da danes bomo potovali od mest do vasic, kar nekaj bo lepe narave, veliko bo tradicionalnih hišk, veliko bo tradicionalnih verovanj, plesov, govorili bomo tudi o vuduju, o fetišizmu, o idolizmu, o nekdanjih kraljevinah, o suženstvu, v glavnem pestrovo. Zdaj pa predlagam, da se kar odpravimo na pot, tokrat virtualno, če vam bo pa zanimivo, pa me spremljate in vam kmalu razkrijem, kdaj gremo tudi zares v ta del sveta, morda že letos. Tako, pa odpotujemo v Zahodno Afriko in sicer ob Gvinejski zaliv v Togo in Benin. Togo in Benin sta dve taki morda manj poznani državi, ampak izjemno zanimivi. In danes bomo virtualno
naredili en tak krog skozi obe deželi. Začeli bomo v prestolnici Toga, to je Lome, šli na sever, prestopili v Benin in se potem po Beninu peljali nazaj dol na jug ter zaključili zopet v Togu. Zdaj pa smo že v mestu Lome, ki je tudi prestolnica Republike Togo oziroma Togoleške republike in ima kar nekaj takih velikih impozantnih stavb. Tole je tudi katoliška cerkev, med drugim je približno 30% prebivalcev v Togu kristjanov, kar 50% in več pa jih še vedno se drži tradicionalnih verstev. Zdaj smo se malce sprehodili skozi glavno tržnico, ki se imenuje Nana Bens, na kateri delujejo predvsem ženske in prodajo svoje pisane tkanine. Tole pa je žena taka čudna tržnica fetišev in oziroma vudu tržnica, kjer prodajajo pripomočke za to tradicionalno zdravljenje in verovanje. Fetiš je lahko, se pravi, en predmet, ki ima posebno moč, lahko je to, se pravi, mrtva žival posušena ali pa kakšen kipec, tako kot tile tule, lahko je pa tudi živ človek, rastlina, v glavnem je to verovanje v fetiše tukaj izjemno prisotno. No, tistole je bil pogled na tržnico fetišev in vudu tržnico od daleč, tule pa je še tradicionalno darovanje teh predmetov. Ja, izjemno zanimiva religija, oziroma ni religija, to je pač tradicionalno verovanje. Takole pa zgleda ob morju v Lomaju. Tole pa ne boste verjeli, so krste. Tukajšnji prebivalci, ki so radi pokopani na ta bolj nam poznan način, imajo radi pisane in živahne krste. Ja, takole, zdaj pa že potujemo na sever Toga in se vmes ustavimo tu in tam. Pač ob glavni cesti je veliko teh tržnih mestec, kjer se vedno kaj dogaja in kjer lahko si nakupite kakšne prigrizke za sabo, recimo posušene ribe ali pa tudi kakšen tekstil, v glavnem karkoli. Tržnice so izjemno zanimive v teh krajih, kajti tam boste največ videli, kaj ljudje jedo, kaj kupujejo, kako se oblačijo. Tule ljudje zelo radi nosijo stvari na glavah, tako da boste v Togu povsod videli domačine, ki hodijo in imajo na glavah vse živo, ni da ni, tako moški kot ženske. Ja, sicer je pa Togo neodvisen od leta 1960 in ima v bistvu predsednika, ki je sin prejšnjega predsednika, ki je prišel na oblast le 3 leta po neodvisnosti, tako da pravijo, da je to ena taka velika diktatorska družina Gnasinbe, se pišejo oziroma pišeta oba, tako da nekateri si želijo že, da bi se to obdobje malce končalo in da se tudi Togo začne spogledovati z bolj sodobno ureditvijo države, no, ampak pot do tja jaz mislim, da je še dolga. Zdaj smo pa že bolj na severu Toga, kjer smo prišli v bistvu v deželo plemen. Zdaj plemena, ne boste rekli, pač pričakujemo, da so plemena tradicionalno oblečena, no tukaj v bistvu ponekod ja, ponekod so pa pač ljudje že v teh bolj modernih oblačilih, ampak kljub vsemu, no, še vedno spoštujejo tradicionalne rituale, no tule je eden od teh ritualov. V bistvu lahko rečemo, da gre za pač nek ritual, ko želijo nekaj si želijo, no, ali si želijo dežja, boljše, se pravi žetve, pridelka, pač nekaj oziroma morda je kakšna poroka tudi včasih in potem plešajo, bobnajo in pa ponavadi nekoga potem, kot da ga nekaj obsede in pleše in iz sebe da vse potem tiste notranje želje in s tem nekako ljudem
pomaga do tistega, česar se celotna skupnost želi. No, zdaj smo v bistvu v deželi ljudstva Tamari oziroma Bata Marimba, ki so znani tudi kot skupina, etnična skupina Somba in živijo v severnem delu Toga in Benina. No, tole je bilo eno slonje zavetišče. Sicer pa so ti ljudje poznani po teh lehiškah, ki jih zdaj le gledamo, ki so narejene iz blata, trave in lesa. In osrednja stavba je povezana z več stolpi in je podobna kot enim takšnim manjšim gradičkom. Se pa osnovna oblika lahko malce razlikuje od vasi do vasi. In spodaj, v tem največjem spodnjem prostoru, imajo živali in kuhajo in tam se tudi zadržujejo ljudje. Zgoraj pa spijo, ponavadi kar na strehah, kjer pač, ker tudi te dežele so izjemno vroče, tako da je na strehah precej bolj prijetno in hladno. Imajo pa tudi prostor, še kamor se lahko pač umaknejo, če slučajno kakšen dež. No, tako lepo zgleda ob cesti. Zdaj leži, v bistvu smo prestopili med tem v Benin. Čeprav med samima državama ni take razlike hude na prvi pogled, kajti tudi na severu Benina živi isto ljudstvo, Tamari oziroma tudi Somba ponekod slišimo in enake gradičke vidimo tudi v Beninu. No, takole se pa potem oni radi bolj tradicionalno oblečejo in malce zaplešejo za svoje goste. Ja, pa kot vedno pravim, ko obiskujemo plemenske skupnosti, najbolje je kar z njimi se malce pohecati, zaplesati, kajti istega jezika gotovo ne govorimo, ampak smeh je tak en univerzalen jezik. No, in tudi tukaj je bilo tako. Ja, tole je še vedno, se pravi, isto ljudstvo, ki je najbolj znano po teh lehiškah, so zaščitene tudi pod UNESCO, celotna ta dežela kot UNESCO-va kulturna dediščina. Povsod je veliko otrok, ki se znajdejo po svoje, tukaj le nimajo lego kock, ampak iz odpadnih materialov sami naredijo si igračke. Ja, ljudje se pravimo, ne, se radi oblačijo v te pisane tkanine, ki so znane tudi za Zahodno Afriko. Tradicionalno so bile njihova oblačila bolj iz kakšne živalske kože, pač iz teh materialov, ki so bili njim znani, zdaj pa se tudi ti kraji že civilizirajo. Ampak ljudje ponosno še radi žive v teh tipičnih hiškah, ne pa povsod, tudi tu se dogaja, da precej ljudje bežijo, pač se selijo na jug obeh dežel. No, pa en od lokalnih umetnikov kaže svoje umetnine. Zdaj pa smo že v območju ljudstva Taneka, ki je znano po teh okroglih, tipično afriških hiškah, slamnato streho, na vrhu katerih je vedno ena taka, kot en tak okrogov zaključek, kot en mini stebriček, žoga, pač vsak nekaj drugo, neko drugo obliko vidi. Pa seveda so vmes tudi že bolj moderne hiške. Ne boste verjeli, ljudstvo Taneka, ki živi tudi predvsej tradicionalno življenje, ima celo svojega kralja. No, takole pa se mi ob poti po Togu in Beninu tudi ustavimo na kakšni kavici, tudi kakšen zarjavel kavomat se najde. In pa še eno najbolj znanih vudu svetišč, romarski kraj, to ste pravkar zdaj le videli, ja, tisti kupovej, kamor hodijo ljudje, se pravi žrtvovati kakšno žival, največkrat perutnino, da zadovolijo, se pravi, te duhove, bogove. No, zdaj pa smo prišli v mesto Dasa, ki je bilo nekoč tudi prestolnica ene od starih kraljevin v nekdanjem Beninu. In tule si lahko ogledamo tudi en tak zanimiv ples mask, ki se imenuje Egungun. In te maske so sploh nekaj posebnega, no, tole je bil zdaj le pogled na Daso.
In pa še iz ceste po Beninu, te steklenice z neko belo snovjo, to je kasavina moka, ki jo kasavo na veliko pridelujejo v Beninu in jo tudi potem takole v cesti prodajo. Ja, no zdaj pa spet k maskam, Egungun, še eno tako, v bistvu še en tak ples, tole bomo zdaj le tule malo bolje videli in te maske so izjemno zanimive, so tudi zaščitene in so znane kot reinkarnacije umrlih, ter so lahko nepredvidljive in tudi agresivne, so pa prekrite z več plastmi, se pravi blaga in potem prebarvane čez. Potem si jih tisti, ki jih oblečejo, si jih nadanejo, tudi zaplešejo z njimi. Ne? In s tem to je spet eden od njihovih teh tradicionalnih obredov. Čisto vsega v bistvu tudi mi sami kot tujci ne moremo razumeti, tudi če preberemo vse knjige, kajti veliko je samo v ljudeh, ampak verjamejo, da s plesi pač izganjajo vse te slabe stvari. No, tule smo pa prišli zdaj v Abomey, ki je v bistvu bilo to mestece nekoč prestolnica Dahomeje, mogočne, slavne beninske kraljevine, ki je bila znana predvsem potem, da so od tu prodali številne sužnje kolonialistem oziroma evropejcem in jih potem, ti so jih pa potem vozili od tu v čez morje na Karibe. Predvsem, no zdaj pa smo prišli še do enega zelo lepega romantičnega naselja na kolih v vodi. Tisti, ki ste bili v Mjanmaru, vas bo gotovo tole spominjalo na jezero Inle. Ja, to je ena taka posebna skupnost na jezeru Nokve, vasica pa se imenuje Ganvi in ima približno 25 tisoč prebivalcev, ki živi v teh hiškah na trdnih tikovih kolih in se preživljajo z ribolovom. No, takole se potem s čovnom zapeljemo lahko po tej vasici, možno je tudi na enih parih točkah izstopiti in si malce ogledati, kako ljudje tu živi. Ja, voda jim pač pomeni vse, imajo pa vse, ker je to velika skupnost, imajo tudi šolo na kolih, imajo pošto, imajo tako mini bolnico. No, tule pa smo zdaj prišli do obale Benina in sicer v mesto Cotonou, ki je eno največjih mest v Beninu, ni pa prestolnica. No, prestolnica Benina je mesto Porto Novo. Pa takole, gledajte, ko zavijete iz glavne ulice, so stranske take zelo videti podeželske, čeprav je to še vedno veliko mesto. No, zdaj pa smo prišli v še eno obalno mesto v Beninu, Ouidah, in tule vidimo vhod v tempel pitonov, pa še nekaj pitonov, ki so zelo pomembni pri vudu verovanju. Verjamejo sicer, da so ti pitoni nekoč enega od kraljev Ouide rešili pred nekimi sovražniki in zato verjamejo, da so pitoni tu sveti in imajo prav poseben tempelj z kar nekaj zelo velikimi. Videti je, da so kar leni z lenimi pitoni. Torej. No, zdaj lepa smo v bistvu že spet prišli nazaj v Togo. In v eni od vasic, tule blizu morja, so nas pač prej obvestili, je potekala vudu slovesnost. Na vudu slovesnosti oziroma vudu obredu se zbere veliko ljudi, cela vasica pač, ki tam živi in večinoma gre za kakšen, za ta obred pač je nek razlog za to. Ne, to te obredi ne potekajo čisto vsak dan, no tule je bil razlog, da so želeli nekoga ozdraviti resne bolezni in potem je eden od teh bolj izkušenih mož v bistvu pil neke zdravilne napitke in je padel kot v nekakšen tak poseben trans in v tem transu je potem prosil vsa božanstva, vsa ta
bitja, ki so nad ljudmi, naj ozdravijo tega človeka. Lahko so pa tudi, lahko je več plesov, v glavnem to je zelo razširjen pojem ta vudu. Se je pa vudu potem razširil tudi na Karibe v te suženske skupnosti, nekoč suženske, danes pa pač so to svobodni ljudje, ampak izvirajo predvsej iz te obale ob Gvinejskem zalivu. No, za konec pa še en lep sončni zahod. Ja, hitro gredo tale naša virtualna potovanja, morda pa se zares kdaj podamo v ta čudoviti konec Afrike, tam pa verjemite, da tudi v 2 tednih ne bomo čisto vsega povedali zanimivega, ker je toliko. Lepo se imajte in se kmalu spet vidimo in slišimo. Adijo!